Acer je za nas pripravil izboljšano verzijo lanskega modela Predator Helios 300. Testirali smo njihov model z velikostjo ekrana 15,6 palcev, katerega cena je okrog 1800 € v Big Bangu. Obstajajo pa različni Helios modeli, tako da se cena lahko razlikuje, tako kot tudi komponente znotraj računalnika in sistem lahko izberete Heliosa po svoji izbiri in svojih finančnih zmožnostih. Preizkušen model vsebuje procesor 10. generacije i7 10750H in grafično kartico Nvidia RTX 2060 s 6 GB delovnega pomnilnika. S slednjo boste lahko uživali v lepem izgledu iger z ray tracingom. Seveda pa vam bo 16 GB DDR4 RAM pomagalo pri programih kot so Photoshop in s kombinacijo 256 GB NVMe SSD-ja in 1 TB hard driva boste imeli dovolj prostora za vse vaše najljubše igre. In dodatno imate še možnost razširitve z dodatnim M.2 SSD-jem. S tem je primeren tako za resno delo, kot tudi igranje v prostem času. Poleg impresivnih specifikacij pa seveda ne smemo pozabiti na kvaliteto izdelave ohišja. Le-ta ima futurističen izgled, katerega po mojem mnenju nekoliko pokvari svetla aluminijasta barvna reža za ventilatorje. Ohišje je izdelano iz močnega aluminija in se ne upogiba kot pri večini gaming laptopov, kjer pač pazijo na maso. Ima ojačane zaklope, ki bodo zdržali dolgo časa in se ne boste bali, da vam bo laptop kar razpadel, ko ga boste odpirali. Vsa ta visoko performančna oprema v notranjosti laptopa se seveda greje, posledično je pri gaming prenosnikih najpomembnejša stvar njihovo hlajenje. Acerjeva nova tehnologija 4. generacija Aeroblade omogoča, da med igranjem nekoliko zviša glasnost ventilatorjev in s tem bistveno poveča pretok zraka, ter tako nikoli v našem testiranju z najnovejšimi igrami ni prišlo do thermal throttlinga in se računalnik pri polni uporabi ni pregreval. Niti ni bilo čutiti pretirane toplote samega ohišja med igranjem, tudi sama glasnost je bila zmerna in pričakovana, še posebej pod večjim naporom. Medtem po drugi strani pri lahki uporabi ventilatorjev sploh ni prižganih in je laptop neslišen. Kar se tiče fizične postavitve je, kot je to trenutno zelo popularno, je trackpad nekoliko večji kot pri predhodnem modelu, medtem ko ima tipkovnica enako postavitev in je funkcionalno ista. Veselilo bi nas, če bi lahko nastavili osvetlitev na tipkovnici na vsaki tipki posebej, vendar so pri Acerju odločili, da pač za to ni potrebe in imamo osvetlitev, ki je RGB, razdeljena na 4 cone. Edina omembe vredna posebnost je to, da ima tipkovnica ločene VASD in smerne tipke, ki naj bi bile odzivnejše od ostalih, vendar pri običajnem igranju nismo opazili nobene večje odzivnosti. Tipkovnica kot tipkovnica deluje, normalna chiclet style izkušnja, ki nikakor ni primerljiva z mehanično tipkovnico, ampak tega niti ne moremo pričakovati od laptopa. Zagotovo najboljši feature na Helios 300 pa je njegov Full HD ekran s frekvenco osveževanja 144 Hz, ki je vse, kar smo si za takšno ceno želeli in po drugi strani tudi pričakovali. Hitrost osveževanja 144x/sekundo v primerjavi s standardnimi 60 se morebiti na prvi pogled ne zdi tako velika sprememba, vendar omogoča, da doživite tisto pravo izkušnjo gaminga na čisto drugem nivoju, ne le samo na vašem desktop monitorju, marveč tudi on the go. Dodatno je poleg odzivnosti to IPS matrika, kar pomeni, da je bistveno bolj natančna pri reprodukciji barv, če ste morebiti youtuber ali pa želite biti youtuber, in istočasno so vidni koti bistveno boljši napram TN matrikam. S tem pa pridemo do dveh večjih pomanjkljivosti prenosnika, ki sta morebiti za vas pomembni, mogoče pa sploh ne. In sicer prva je baterija, ki ima po specifikacijah 59 Wh kapacitete in bi naj zdržala 3 ure in 12 minut igranja videoiger. Ampak že pri igranju League of Legendsa nas po nekaj manj kot 3 urah že pusti na cedilu. Kaj šele pri Cyberpunku in Doomu, kjer po nekaj več kot 2 urah že prosi za priklop na 220 V. Še zmeraj čakamo na laptop, ki bo imel dobro, kvalitetno baterijo, ki bo zdržala in imela dober performance na laptopu
dostopu. Verjetno sanjamo. Druga negativna točka pa so zagotovo slabi zvočniki. Ja, moral bi imeti DTS X Ultra in Acer True Harmony tehnologijo, ampak to so samo nalepke in na koncu so zvočniki super, dokler od njih ne pričakujemo neke natančnosti ali pa resnega performansa. Če hočete dobro igralno izkušnjo ali pa dobro gledalsko izkušnjo, imejte na glavi ali headset ali pa si umislite nek zunanji sound system. Pod črto je Acer Predator Helios 300 kvaliteten, hiter, zmogljiv prenosni računalnik, katerega dve najboljši lastnosti sta zagotovo kvaliteta izdelave, ki je fascinantno dobra in prekaša vse druge konkurente v cenovnem razredu, in seveda ekran. Le-ta zagotovi izjemno gaming izkušnjo. Seveda ima tudi nekaj svojih slabih lastnosti, ki pa so lahko nekaterim potrošnikom bolj, drugim manj pomembne. In če bi sami iskali gaming prenosnik v tem cenovnem razredu, bi bil Helios 300 zagotovo eden favoritov. 8,5 od 10. Hvala, da ste si ogledali ta preizkus na GameGangu. Če želite videti več tovrstnih vsebin v prihodnosti, se ne pozabite naročiti na naš kanal in obiskati www.gamegang.si.